lijep dan, sunce je, mirna voda bo. I mu plavali iz Punte Piran protiv Savudrije, nam se pridružio tudi Hrvatije. Vesel sem, da ste se danes pripravili in da boste dejansko odplavili teh 10 km in ne, da samo govorimo, ampak da v tej smeri tudi nekaj naredimo. Evo, tu je drugi dogodek veliki glede ekološkega značaja. Plavamo pod geslom, plavamo za mir, prijateljstvo, čisto vodo in ekologijo. Vse je posvečeno vrtcem in pod čiščenju naše obale. Moramo ohraniti našo obalo na nekem vrhuncu. Vse, nemamo veliko morja, ampak tisto, kar imamo, dajmo ga narediti vrhunskega. Kar sporočilo je, da varujemo naše okolje, varujemo naše morje, prečujemo izpuste v naše vode in predvsem pa, da prečujemo mikroplastiko, nevidne delce, kajti to so majhni delci, vendar velik problem za življenje ljudi, živali in celega sveta. Medtem, ko sta Gašpar in Martin plavala od Pirana do Savudrije, smo z podvodnim dronom jemali vzorce mikroplastike. Vzorce mikroplastike smo vzeli na treh različnih točkah na enakih globinah, in to je 16 metrov. Ugotovili pa smo, da je na piranski punti nekoliko več mikroplastičnih vlaken kot na sredini zaliva in najmanje pa bilo v Savudriji. V bistvu smo jeli samo eno vlakno. Poleg vlaken smo jeli tudi nekaj fragmentov zelenih in rjavih alg. To sporočilo z Martinom Strelom, ki pa je pokazal, da je nemogoče, mogoče, da je naredil marsikaj petkratni rekorder Guinnessov, torej človek dejanj, človek poguma, kot bi rekli tukaj v dvojstvem območju, fati non parole. Tukaj smo zato, da pokažemo, da spodbudimo vse mlade in starejše in vse generacije, da moramo ohraniti varno okolje, znate, pitno vodo, da pijemo lahko vodo iz pipe, smo lahko ponosni, to je danes privilegij. To delamo v sodelovanju z hrvaškim klubom, potrkaškim klubom hrvaških vojnih invalidov in tudi z modro promocijo agencijo iz Zagreba, ki vsako leto sodeluje na učestilnih akcijah brez meja. Dala sva eno res lepo sporočilo, ne samo Piranu, Sloveniji, ampak tudi celemu svetu, glede mikroplastike, katerega moramo vzeti zelo resno. To ni tako manj za hec, oni snaževanje z mikroplastiko je vedno večje in večje in upam, da bo najeno sporočilo slišalo čim več ljudi. Zaplavajmo v boljšo in lepšo prihodnost. To, super. Predtem pa čistejšo prihodnost.